predsednik vlade? Ja, te stvari so vedno stvar neke subjektivne presoje. Ne? Jaz bi tako rekla, mene osebno pravzaprav to niti ne zmoti, ker imam vseeno rajši ljudi, ki so nekako odprti, sproščeni, ki se znajo približati ljudstvu. Mislim, da je Pahor dovolj modar oziroma, da ima dovolj neke politične izkušnje, političnih izkušenj, da ve, kaj reči, kaj ne. Včasih človeka res zanese, ampak ne vem, se mi zdi, da ljudje, ki so previsoko, ki se ne znajo približati ljudem, a veste, v končni fazi je pa tako. Sej nikoli ni prav, ne? Če pa ne bi se v tej vdaji, ne vem, pojavil ali pa kakšni drugi, če se ne bi preveč razkril nekih svojih osebnih stvari, bi mu pa spet ljudje učitali ali pa mogoče mediji, da je pa ne vem, preveč zategnjen, da je ni sproščen, da se ne zna ljudstvu približati, ker se ravno veličina človeka se pokaže v tem, da se zna skloniti tudi k najmanjšemu in k, ne vem, k človeku. Tako da, res pa je, da včasih človek hodi po meji, ne, in je res, kot sem prej rekla, stvar neke subjektivne ocene, a je stvar okusna ali ne. Kakšna pa je vaše mnenje, gospa Gubešč? Tako zanimivo se mi zdi, ko poslušam, a ne, ta mnenja, pa tako se vsako spoštuje, ampak vidim pravzaprav, koliko smo ljudje zahtevni, ne, sploh do drugih, in tako se mi zdi, da Pahor generalno dela stvari dobro, če pa tu pa, ne vem, če pa včasih zdrsne, bom rekla, čez rob, ne, pač s to neko izjavo, ki se verjetno večini zdi mogoče malo pretirana ali preintimna, kakorkoli, pa nam že ni prav. Ne. Sej verjetno, če zdaj le Pahor gleda to vdajo, upam, da se ne sekira preveč, zaradi tega, ker tako se bodo vedno našli ljudje, ne glede na to, kaj narediš, da jim ne bo všeč in da se bodo obregnili v to. Ne. Tako da jaz mislim, če je takrat tistem trenutku začutil, da to potrebo in to, da to pove, je to lepo, ker je bil pač iskreno. Gospod Tavčar, se mi strinjate s tem? Kako je to zanimivo, ne? Kako se časi spreminjajo in pravzaprav naša mnenja z njimi. Ne? Lansko leto sva imeli, nama je bila z Marto zastavljeno, nama je bilo zastavljeno podobno vprašanje, kdo se nama zdi primernejši mandatar, Janša ali Pahor. In Marta se je odločila za Pahorja, jaz za Janšo. Ne? In ravno te stvari, ko sem jaz še lansko leto nekako pri Pahorju jih, bom rekla, izpostavila kot neke pomankljivosti, te lastnosti. A zdaj te pa všeč. Ja, zdaj je pa všeč. Ampak ne sam zaradi modrih oči, predvsem zaradi tega in ravno ta njegov način vladanja. Pravzaprav ta politika konsenza, odprtost za dialog in predvsem pripravljenost konstruktivno poslušati opozicijo in predvsem pa to, da je nekak, ne vem, mogoče brcam v temo, ampak jaz ga tako nekak dojemam v teh stotih dneh vladanja, da je nezamerljiv, predvsem pa nemaščevalen in odločen. Meni se pa zdi ravno odločen in to je smešno, kakšno nasprotje, ne, zdaj vidiva po enem letu, ker v tem zadnjem času, ne samo mediji, tudi njegovi koalicijski partneri so ga napadali, da je premehak, da je preblagohoten, da preveč Janši utira pot na naslednjih volitvah, da bo prišel do zmage, ampak meni se pa zdi, da ni klonu in da gre svoja pot naprej in če to drugega ni kot odločnost, ne vem. Jaz pa ne vem. Pardon. Odločnost za sebe, da, za svojo smer, da, ali je pa to odločenost, ali pa odločnost, najboljša smer za tebe, pa za mene, pa za vse ostale v Sloveniji. Ker to pa noben ne more vedeti. Ja, vem, ampak to moramo čuti, to moramo vedeti. On je vendarle predsednik vlade in od njega se pričakuje kaj. To mora biti eden bolj sposobnih ali pa najbolj sposoben. Ampak glejte, lansko leto so bili mediji, ki so očitali Janši, da je prestrog, da je avtoritativen, da je diktatorski in tako naprej. In se pravi, Pahor je zdaj ubral neko drugo politiko in spet ni prav. Ja, kaj je pol prav? Pa to bi se lahko verjetno pogovarjali. Ja ne, a veš, vedno je potem... Ja, se kaj je prav, recimo, pa gremo potem naprej. Ja. Ja, izvolite. Jaz bi recimo rekla, da je recimo ta... Jaz pa nekako se mi zdi, da si pa zdaj, pa prav želim, da Pahor pa sploh ti vdaje ne bi gledal, ker se mi zdi, da bo pa po vseh teh mnenjih prav zafrustriran in bo kar težko en teden vladal. Ma pretrdo koža, ne? Ne, tako. Kaj pa vi pravite, kako pa vi to vidite? Ne vem, jaz, če sem čisto iskrena, je tako, v predvolilni kampanji je Kresalova zelo podarjala ravno ta socialni čuta, ne, in nekako se mi je zdelo, če izhajam iz tega, da je pač precej premožna, kakršno ozadje ima, se mi je na začetku zdelo, na začetku nekako neprepričljivo njeno, oziroma njene besede so se mi zdele zgolj neko leporečje. Ampak po drugi strani, ne, če pa malo naprej pomislim, se mi zdi pa, vse to se pravzaprav ne izključuje. Zakaj bi človek, ki je bogat,
ne bi imel socialnega čuta ali pa ne bi imel, ne vem, občutka za sočloveka. To se ne izključuje, je pa res, da bi se strinjala z... Gospod Šverc, da se mi zdi, ne glede na vse to premoženje in tako naprej, ali pa tako ti gospa Iča rekla, tudi jaz, če bi imela veliko denarja, bi se veliko rajši oblačila v Pradi, pa vozila Cayena, kot pa, ne vem, da hodila v H&M. Ena stvar je to, druga stvar pa to je pa ta, da se mi zdi, ker Salova precej pogumna, ravno zato, ker je ugriznila v to kislo jabolko izbrisanih. Ne? In se mi zdi, kot ministrica, ne glede na posledice, ne glede na ozadje, izjemno pogumna. Ne? Vas prepriča, gospa Tavčar, gospa Kresal? Ugrizant v to neprijetno stvar, pa se nihče ni upal do konca spustiti, ker je to delikatna stvar. Kje pa vidite konec? Ne vem, kje vidim konec. Je pa prva, ki se je pa spustila v to, ne glede na to, za kakšni so njeni motivi. Ne? In je spostavila svoje ime in mislim, da... Ne vem, meni se zdi to hvale vredno. Skandal izbrisani, lepo vas prosim, a bere... Sploh ni res, ona se nič ne vozi letalom, to je rumeni tisk, a ne? No, pa še bo, mislim, ja, tudi če bi se, tudi če bi se svoje stroške. Napihnejo tudi iz tega, a ne, ker ti zdan, kakor jaz vem, so sprejemali... Ja, mene osebno nič ne moti, če nekdo dobro zasluži, če si to res zasluži in že to pošteno zaslužen denar. Zrat mene lahko dobi pol ne vem koliko tisoč evrov na mesec. Se mi zdi pa po drugi strani pa žalostno, moti pa me, no, pravzaprav, da nekateri ljudje, ne vsi, da ne bom posploševala, ki jim takšni astronomski, visoki zneski kapljajo vsak mesec na njihove bančne račune, da sčasoma ravno zaradi tega zgubijo nek stik z realnostjo, zgubijo stik, bom rekla, z moralo, predvsem pa, da zgubijo občutek za sočloveka, za solidarnost in za skupnost. Ker ti ljudje v tem času smo zdaj vsi v nekem zosu, smo v času neke svetovne krize in vsi zategujemo pasove. In če nekdo v tej situaciji ne premore niti malo dobre volje, da pokaže, da je nekako solidaren z nami vsemi in si, bom rekla, kar pohlepno naprej izplačuje neke visoke odpravnine, nagrade in tako naprej, to je velika... Zame osebna sem nekako nad temi ljudmi razočarana zaradi tega, ker ravno od teh ljudi na teh položajih pričakujem visoko stopno integritete, ki pa je očitno šla z denarjem. Kaj vi pravite na to, gospa, ko zadnji poskus recimo vnaprej? Ja, jaz bi sam to rekla, da tako včeraj me je pravzaprav prešinjalo, ker sem gledala Odmeve, govorimo o finančni krizi, gospodarski krizi, tej svetovni recesiji, ampak pravzaprav, če se poglobimo celo zadevo, to je kriza morale. Tukaj je, mislim, da izvor vsega. Ja, zato bi bilo mogoče dobro, da bi imeli Jerry... Vse ta pohota, da je kot greh na prvem mestu, ta pohota ni bila mišljena, nihče se ne spoveduje, da je pohoten, ko gre k spovedi, doma, ne. Pohota je nekaj drugega, da je pohota, da si želiš nekoga drugega, da varanje, ne. Tako da ta pohota, to se vsi strinjamo, ne, čist zaželena doma, ne. Kaj Pera, recimo, ne vem, kako je pri tem? Ne, je ljubosumen kdaj, recimo? Ko je z vašo pohoto? Mm-hmm, tudi je ljubosumen, ja. Sploh, če gola nastopam. Ne, zdaj ne. Dobro, normalno, da mu ni ravno prijetno, če se ne... Zdaj ste tako izpostavili to goloto, kot da... Ne, ampak pride v je del igralskega poklica, ne? Ja, in pride, no, ne? No, tako, če sem iskrena, seveda mu ni, bom rekla, ravno... vse eno ali pa ne vem, kakšen ponos, da sem bila tudi v nekaterih filmih, da se me je malo več videl, da sem bila gola, no, pravzaprav. Drugač pa me podpira in je ponosena na mene in se je sprijaznil s tem, da sem pač uspešna, lepa in pametna, no. Dobro, gospod Drambak. Ja, ne, res ne. Ne, kar hočem...